Zakaj partnerski odnos pogosto postane prostor napetosti namesto bližine? Ko se dva združita, je to zato, ker iščeta in potrebujeta ravnovesje. A če v sebi nosita kronično neuravnovešenost, bo to ravnovesje le začasno. Telo tak odnos dojema kot prehodno olajšanje, ker skupaj vseeno lažje funkcionirata, kot bi vsak zase. A povezanost ne more biti globoka. Je le funkcionalna in vodi v izkoriščanje partnerja zaradi lastne kronične nemoči iz kronične neuravnovešenosti, ki se je ne zavedamo ali pa nočemo spoznati lastno stanje. Sčasoma začne odnos trpeti zaradi kronične napetosti. V odnosu postaneš ujet, ker veš, da sam ne zmoreš. In zato ostaneš, čeprav kronična napetost zahteva odmik in varnostno razdaljo do partnerja. Takrat se povezanost spremeni v odvisnost, ker mora glava ostati v stiku s partnerjem, od katerega je odvisna, telo pa rine stran od njega v varnostno razdaljo, ker ne prenaša več bližine z osebo, v kateri je nezdrava in kronična napetost. Odvisnost prej ali slej rodi odpor, jezo in hlad. Otroci to začutijo in nosijo napetost, ki ne bi smela biti njihova, in jo prenesejo v svoj bodoči partnerski odnos. Partnerstvo ni zato, da se držimo skupaj za vsako ceno, ampak zato, da skupaj rešujemo tisto, kar nas ovira pri razvoju in smo skupaj, ker nam je tako bolje. In ko oba delujeta iz odgovornosti, se med njima začne oblikovati resničen občutek varnosti in zmanjšanja telesne napetosti. Takrat pride tudi stik teles, ne samo glav. Tisti stik, ki zdrži čas. Bolj, ko sta telesi lahko skupaj, bolj lahko v odnosu uporabljata vsak za sebe svojo glavo iz sebe in iz svojega telesa, kar veča sposobnost videti širino in globino hkrati. Če to prepoznaš v sebi, potem veš, zakaj to gledaš in poslušaš. V programu ti dam to, kar potrebuješ, da spremeniš razdaljo med glavo in telesom partnerja ali pa da spremeniš potrebno, da partnerja pritegneš kot celota, ne samo kot glava ali pa telo.